Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Velika noč je danes in povezani smo v duhu v eno tukaj v naši domači cerkvi, čeprav prav pri tej sveti maši je samo mili na koru, pa jaz tukaj pred oltarjem. Vem pa, da vas je več na telefonu in tudi na YouTubeu in smo v duhu skupaj povezani, praznujemo Jezusovo vstajenje, je živ in med nami in tudi letos ga doživljamo na drugačen način, pa vendar morda tudi še bolj resničen, da je med nami, da živi, nam daje upanja in tolažbe. V začetku svete maše pa priznajmo in obžalujemo svoje grehe in slabost, da bomo to sveto daritev vredno in lepo obhajali. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas, samogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Slava Bogu na višava. Slava Bogu na višava. In na Hvalimo te, slavimo te, molimo te, obeličujemo te. Zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Slava Bogu na višavo. Gospod Bog, nebeški kralj, Otče vsemogočni, Gospod edinorojeni, Jezus Kristus, Gospod Bog, je Božje sinočitvo. Slava Bogu na višava in na zemlji mir. Ti odjemiš grijehe sveta, usmili
Molimo, vsemogočni večni Bog, danes je tvoj sin premagal smrt in nam odprl vrata večnega življenja. Praznovanje njegovega vstajenja naj nas v svetem duhu prenovi, da bomo tudi mi vstali in hodili v luči življenja. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz apostolskih del. Tiste dni je Peter spregovoril. Veste, kaj se je dogajalo po vsej Judeji, začenši v Galileji, po krstu, ki ga je oznanjal Janez. Veste o Jezusu iz Nazareta, ki ga je Bog mazilil s svetim duhom in s močjo. Hodil je iz kraja v kraj, ter delal dobra dela in ozdravljal vse, ki so bili pod hudičevo oblastjo. Zakaj Bog je bil z njim? Mi smo priče vsemu, kar je storil v judovski deželi in v Jeruzalemu. Razpeli so ga na križ in usmrtili. Bog pa ga je obudil tretji dan in mu dal, da se je očitno prikazoval, a ne vsemu ljudstvo, temveč pričam, ki jih je Bog vnaprej izbral, nam, ki smo z njim jedli in pili, potem, ko je vstal od mrtvi. Nam je tudi naročil, naj oznanjamo ljudstvo in pričamo, da je on tisti, ki ga je Bog določil za sodnika živih in mrtvih. O njem pričujejo vsi preroki. Vsakomor, ki veruje van, so v njegovem imenu odpuščeni grehi. Poslušali Božjo besedo. Bogu hvala. Thank you.
bratje in sestre. Berilo iz pisma apostola Pavla Kolosanom. Bratje in sestre, mar ne veste, da malo kvasa prekvasi vse testo? Postrgajte stari kvas, da boste novo testo, ker ste namreč nekvašeni. Kristus, naše velikonočno jagnje, je bil namreč žrtvovan. Praznujmo, pa ne s starim kvasom hudobije in zla, ampak z nekvašenim kruhom iskrenosti in resnice. Božje berilo. Hvala. Janeza. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slavni bi Gospod. Prvi dan tedna je prišla Marija Magdalena na vse zgodaj, še v temi, v grobu in je videla, da je kamen odstranjen od groba. Teda je stekla in prišla k Simonu Petru in drugemu učencu, ki ga je imel Jezus rad, ter ima rekla. Gospoda so vzeli iz groba in ne vemo, kam so ga položili. Peter in oni drugi učenec sta šla ven in se upravila v grobu. Skupaj sta tekla, vendar je drugi učenec Petra prihitel in prvi prišel v grobu. Sklonil se je in videl povoje, ki so ležali tam, vendar ni izstopil. Teda je prišel tudi Simon Peter, ki je šel za njim in stopil v grob. Videl je povoje, ki so ležali tam. In prtič, ki je bil na Jezusovi glavi, a ne o povoji, temveč posebej zvit na drugem mestu. Teda je stopil tudi oni drugi učenec, ki je prvi prišel v grobu in videl je in veroval. Nista še namreč razumela pisma, da more Gospod stati od mrtvi. Kristusov evangelij.
Dragi bratje in sestre, imamo veliko spominov iz naših družin, iz naše skupnosti na praznovanje cvetne nedelje, velikega tedna, velike noči. Spomine na obrede v cerkvi, na srečanja in obiske, na velikonočna jedila. Imamo mnoge spomine na lepe običaje glede velikonočnih praznikov. Ti naj nam bi pomagali ti običaji poglobiti vsebino praznika Jezusovega vstajenja. Na letošnje praznike bomo imeli nove, v mrsičem drugačne spomine. Naj bo v nas razpoloženje hvaležnosti. Evharistija, sveta maša, pomeni zahvala. Naj bo nas hvaležnost za mnoge lepe velike noči, za mnoge običaje, pa tudi druženja v tem našem verskem središču in v katoliškem centru, našem Lemontu in tudi doma v preteklih letih. Naj bo nas to razpoloženje hvaležnosti, pa po drugi strani tudi odprtosti za letošnjo veliko noč. Kajti letos nam je dana priložnost, da morda bolj kot kdaj prej doživimo tisto prvo veliko noč, ki je prinesla novo življenje učencem, kasneje pa tudi prvim krščanskim skupnostim in s časoma vsemu krščanskemu svetu. Prva velika noč je bila polna strahu, negotovosti, zmede, pa tudi presenečenja nad oznanilom in doživetjem, da Jezus živi. Evangelist je zapisal, da so slišali, ne žalujte in ne jokajte. Zmeda, strah, negotovost na prvo veliko nočno jutro so se spremenili v neuničljivo veselje nad novim življenjem. Tudi za nas je lahko letos posebna priložnost, da se bolj približamo vsebini velikonočnega praznika. Danes smo slišali berilo iz apostolskih del. Pa je treba reči, da je šele po 50 dni po veliki noči na Binkošti je sveti Peter lahko spregovoril množici v moči svetega duha. Spregovoril kot novi človek, kot tisti, ki se je znova rodil. Spregovoril je iz izkušnje. Mi smo priče vsemu, kar je Jezus storil. Razpeli so ga na les in usmrtili. Bog pa ga je obudil tretji dan. Mi smo tudi priče vsega tega, kar se zdaj dogaja. Naj se tudi mi odpremo svetemu duhu, da nas bo Bog poučil o duhovnem in verskem pomenu dogodkov, ki smo jim priča. Iz izkušnje trpljenja, smrti, groba je kasneje med učenci in v prvi cerkvi vzbrstelo in zacvetelo kot spomladi. Velikonočne praznike praznujemo spomladi prav zato, da bi novo življenje čim bolj dojeli tudi mi. Mi smo z njim jedli in pili. Potem, ko je vstal od mrtvih,
pričuje sveti Peter. Prva cerkev se je najprej zbirala po domovih, družinah, v majhnih skupnostih. Letos so razmere take, da je tudi za nas tako. Boste priče teh reči, jim je Jezus napovedal. Nam tudi tako pravi. Spomnimo se, da je Jezus rekel, kjer sta dva ali so trije zbrani v mojem imenu, tam sem jaz sredi med njimi. Odprimo srca, odprimo domove za ostalega Gospoda. Jezusovo radikalno življenje v skladu z očetovo voljo se je izkazalo za smrtno nevarno. Izkazalo se je pa tudi to, da je na koncu noči, na koncu tunela bila luč. Zmagalo je življenje, ne smrt. Zmagalo je upanje in zaupanje, ne obup. Zmagala je svetloba, ne tema. Učenci so bili najprej zmedeni in prestrašeni, ker je njihov učenik umrl na križu in bil pokopan. Z njim so umrle in bile pokopane tudi njihove predstave, načrti in pričakovanja. Vse se jim je sesulo. Potem pa se je vse začelo s silno močjo novega življenja. V sedanjih razmerah na različne načine izkušamo nemoč, morda tudi strah, negotovost. Če morda letos malo jokamo nad tem, kar poznamo in mislimo, čutimo, da smo izgubili, je prebiranje velikonočnih odlomkov za nas lahko zdravilno. Ne samo jokati nad preteklostjo in nad tem, kar poznamo in so nam dragoceni spomini. Odprimo se tudi novemu življenju. Odprimo se sedanjemu trenutku, v katerega vstopa ustali Kristus. Imamo priložnost, da kot sveti Peter damo dihati svetemu duhu v nas, postanemo Jezusove priče. Priča je nekdo, ki govori o tem, kar je sam doživel. Želim vam, želim sem nam veselo veliko noč. Amen. Sedaj pa skupaj spovejmo vero. Verujem v enega Boga, očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen je ustvarjen, enega bistva z očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se otelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih stal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici očetovi in bo spet prišel slavi sodi žive in mrtve, in njegovemu kraljestvu ne bo konca. No svetega duha, Gospoda, ki jo žulja, ki izhaja z očeta in sina, ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, je govoril po prerokih in veno sveto katoliško in apostolsko cerkev, priznava menkrstvo odpuščanje grehov in pričakujem vstajenje mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, Bog nas je razveselil vstajenjem svojega sina. Prosimo za zveličenje vsega sveta.
od mrtvih stali Kristus, pomagaj papežu Frančišku, škofom, duhovnikom in vsem služabnikom cerkve, da bodo zveste priče tvojega vstajenja. Podpiraj vse ljudi, da bo dobrota premagala zlo v svetu in bomo živeli v miru in svobodi. Vodi na pot spreobrnenja vse, ki so zašli, da bodo s teboj vstali k novemu življenju. Utrdi nam upanje v večno življenje, saj smo se v krstu prerodili za večno slavo. Sprejmi naše rajne v nebeško veselje, naj s teboj večno uživajo veliko nočne praznike. Zmagoslavni kralj, s trpljenjem in stajenjem si prenovil vesoljni svet, usliši naše prošnje, nas ohranje v svoje ljubezni zdaj in vekomaj. Molimo, bratje in sestre, naj Bog vsemogočni Oče sprejme to našo daritev.
Gospod naš Bog, polni velikonočnega veselja ti darujemo to daritev. V njej se tvoja cerkev tako čudovito prenavlja in hrani po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res je spodobinje pravično, primerno in zveličavno, da tebe, Gospod, vedno slavimo, slovesneje pa te hvalimo ta dan, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. On je pravo jagnje, ki je odzelo grehe sveta. Svojo smrtjo je uničil našo smrt in nam svojim stajenjem obnovil življenje. Zato se v velikonočnem veselju raduje v svet. Pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnico tvoje slave in mi z njimi pojemo. Dobri Oče, po Tvojem Sinu našem Gospodu, Jezusu Kristusu, te ponižno prosimo, sprejmi in blagoslovi te svete in čiste darove. Darujemo jih predvsem za Tvojo sveto vesolno cerkev, po vsem svetu in naklanjaj mir in edinost, jo varuj in vodi. Darujemo jih združeni s Tvojim služabnikom, našim papežem Frančiškom, tukajšnjim škofom Blažem, in vsemi pravovernimi, ki si prizadevajo za katoliško in apostolsko vero. Spomni se, Gospod, naših živih bratov in sester, ki ti danes posebej priporočamo. Danes ti posebej priporočamo vse dobrotnike samostana, vse dobrotnike Lemonta, vse prostovoljne delavce, vse, ki nam pomagajo, da imamo lepo tukaj v Lemontu. In vseh, ki so zbrani tukaj na YouTube, na telefonu in sedaj praznujemo veliko noč v posebnih razmerah. Njihovo vernost in odanost poznaš, zanje ti darujemo. In tudi oni darujejo to hvalno daritev zase in za vse svoje, za odrešenje, srečo in blagor. Svoje prošnje in darove prinašajo tebi, večnemu, živemu in pravemu Bogu.
V občestvu z vso cerkvijo praznujemo sveto veliko noč, ko je naš Gospod Jezus Kristus stal od mrtvih. Spominjamo se tudi vseh tvojih svetih. Slavimo najprej častitljivo vedno devico Marijo, mater našega Boga in Gospoda Jezusa Kristusa, njenega moža svetega Jožefa, svete apostole in močence Petra in Pavla, Andreja, Jakoba, Janeza, Tomaža, Jakoba, Filipa, Jerneja, Mateja, Simona in Tadeja, Lina, Kleta, Klementa, Ksista, Kornelija, Ciprijana, Laurencija, Krizogona, Janeza in Pavla, Kozma in Damjana in vse svetnike. Po njihovem zasluženju in prošnjah nas vedno posod varuj in brani. Sprejmi torej, milostna Gospod, naš Bog, to daritev svojih služabnikov in vse svoje družine. Darujemo ti jo tudi za tiste, ki si jih pri krstu prerodil iz vode in svetega duha in jim odpustil vse grehe. Vodi naše dneve v svojem miru, reši nas večnega pogubljenja in pridruži nas svojim izvoljenim. Blagoslavi in sprejmi, o Bog, to daritev, naj bo duhovna in tebe vredna, da nam postane telo in kri tvojega ljubljenega sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Isti večer pred svojim trpljenjem je vzel Jezus kruh v svoje svete in častitljive roke, se ozrl nebo k tebi Bogu, svojemu vsemogočnemu očetu, te počastil in zahvalil, kruh razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel svoje svete in častitljive roke, tudi ta veličastni kelih, te počastil in zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Dobri Oče, zato mi, tvoji služabniki in tvoje sveto ljudstvo, obhajamo spomin od rešilnega trpljenja, vstajenja od mrtvih in slavnega vnebohoda Kristusa, tvojega sina, našega Gospoda. Tvojemu neskončnemu veličastvu darujemo od tvojih darov čisto, sveto in brezmadežno žrtev, sveti kruh večnega življenja in kelih nemiljivega zveličanja. Milostno in dobrotno poglej na te darove in jih sprejmi, kako si sprejel darove svojega služabnika, pravičnega Abela, našega očeta Abrahama, ter sveto in čisto daritev svojega velikega duhovnika Melkizedeka. Vsemogočni Bog, ponižno te prosimo, naj te darove tvoj sveti angel prinese na nebeški oltar pred tvoje Božje veličastvo, da bomo vsi, ki od tega oltarja prejmemo presveto telo in kri tvojega sina, polni milosti in vsega nebeškega blagoslova. Spomni se, Gospod, tudi naših bratov in sester, ki so odšli pred nami v večnost, znamenjem vere in počivajo v miru. Priporočamo ti vse dobrotnike samostana, sploh vsega slovenskega lemonta, vse pokojne prostovoljce in dobrotnike. Prosimo te, podeli tem in vsem umrlim v Kristusu življenje, luč in mir.
tudi nam, svojim grešnim služabnikom, ki zaupamo v tvoje neskončno usmiljenje, da je milostno delež v družbi svojih svetih apostolov in mučencev, Janeza, Štefana, Matija, Barnaba, Ignacija, Aleksandra, Marcelina, Petra, Felicite, Perpetue, Agate, Lucije, Neže, Cecilije, Anastazije in vseh svetnikov. Sprejmi nas v njihovo družbo, ne po našem zasluženju, ampak po svojem usmiljenju. Vse to prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po njem ti, o Bog, nenehoma vse te dobrine ustvarjaš in posvečuješ, oživljaš, blagoslavljaš in nam deliš. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. In na dan stajenja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne glede naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdijo v miru in ljubavi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Yes, we have
Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Molimo, nebeški Oče, z neizmerno ljubeznijo obaruj svojo cerkev, prenovil si jo v velikonočni skrivnosti, naj pride do slave vstajenja po Kristusu našem Gospodu. Torej, veselo veliko noč še enkrat želim vsem našim faranom, pa drugim tudi, ki so nas spremljali povezano in tudi smo sedaj v teh izrednih razmerah povezani med seboj tudi pri sveti maši. Seveda pa tudi upamo, da se bomo kmalo lahko spet skupaj srečali in veselili, pa tudi še naprej zdrževali to našo skupnost, pa tudi naš lep kraj. In v tem smislu zdrževanja sem tudi že omenil, pošljite darove, kakor navadno za, torej v cerkvi, tudi preko pošte, upam, da ste dobili vsi lemonski list, tudi na naši domači strani imate možnost darovati za cerkev, za lemont in naj vas vse spremlja Božji blagoslov. Pa torej še naprej bomo takole povezani ob nedeljah, naslednjo nedeljo bo zjutraj maša ob 7 v angleščini, ob 11 pa potem spet slovenska sveta maša na praznik Božjega usmiljenja oziroma belo nedeljo. Sicer pa naj vas in nas vse spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami. Naj vas danes na sveto veliko noč blagoslovi vsemogočni Bog in vas obvarja vsakega greha. Po stajenju svojega edinorojenega sina nas Bog prenavlja za večno življenje. Naj vas osreči tudi z darom nesmrtnosti. Po končanih dneh Kristusovega trpljenja doživljamo veselje velike nedelje. Bog vam daj, da bi nekoč v večnem veselju srečni obhajali neminljivo veliko noč. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh.
Pojdimo v miru, aleluja, aleluja.